Lep pozdrav vsem skupaj. Tale video bo o zdravljenju travme s hipnoterapijo. Kaj je v bistvu travma? Travma v bistvu gre za nek zelo škodljiv zunanji dejavnik, ki se zgodi v življenju človeka in ta dejavnik povzroči neko izjemno močno čustvo v tistem trenutku. In ker je to čustvo tako močno, človek ni sposoben ustrezno predelati to čustvo, zato se potlači v podzavest. In podzavest je v bistvu naše telo. Vse, kar je podzavestni v bistvu je shranjeno nekje v našem fizičnem telesu. Tako da to čustvo, ki je posledica travme, ostane zaklenjeno nekje v našem fizičnem telesu. In zdaj lahko je to samo en travmatski dogodek v življenju, lahko pa na žalost nekateri, ki imajo izjemno travmatično otroštvo, recimo, je cel kup teh čustev zaklenjenih nekje v globini telesa in ta čustva periodično generirajo zelo neprijetne občutke, ki prihajajo na plan v smislu anksioznosti, paničnih napadov. In kako se potem človek odzove, ko ima neka neprijetna čustva. Človek ta čustva ugasne, ker jih ne more čutiti, ampak mi ne moremo ugasniti samo neprijetnih čustev, ugasniti moramo cel sistem, ne. Tako da pogosto potem pride tudi do takega depresivnega stanja. In v bistvu taka oseba, ki je travmatizirana, medtem ko drugi ljudje se ukvarjajo s tem, kako bi v življenju napredovali, se učijo, napredujejo, na žalost takšna oseba se ves čas mora ukvarjati s to travmo, ki neprestano bruha ven iz telesa ali pa periodično, in zato je seveda v primerjavi z drugimi v zaostanku na vseh področjih in ljudje tudi tragične usode. Njihova usoda se dostikrat tragično konča, to so ljudje, ki so nekako na robu družbe, ki jih nekateri tudi obsojajo, ne zaradi tega, ker so takšni, kot so, ampak enostavno glede na to, kaj je v njihovem telesu, če bi za trenutek lahko bili v njihovem telesu, razumeli, kaj se dogaja, potem jih tudi ne bi obsojali, ker travma je izjemno težka stvar za živeti z njo. Tako da, kako s hipnozo lahko tukaj pomagamo? Seveda s hipnozo vstopamo v podzavestni to je ta ki vedno rečem teh 90% ali celo več, naše telo in tukaj se soočamo potem s temi občutki, tukaj se soočimo s tem. Ker mi, ko imamo neke neprijetne občutke, vedno radi pobegnemo v ta v zavestni si ustvarjamo neke zgodbe in te zgodbe samo delujejo, da nas zaščitijo pred temi občutki, ne upamo si vstopiti. V hipnozi pa enostavno zaobidemo ta zavestni in gremo v podzavest, gremo v te izjemno neprijetne občutke, se soočimo z njimi, se soočimo s tem majhnim otrokom, ki je doživel travmo in mu enostavno damo sami sebi, temu majhnemu otroku, tisto, kar ni prejel, ta občutek varnosti, ljubezni. In to je en proces, ki traja. Tako da ni to, v primeru, da gre samo za eno travmo, je lahko ozdravitev že v eni terapiji. Če pa je nekdo imel recimo travmatično otroštvo, je pa tega dela kar malo več. Ampak enkrat, ko človek tudi v hipnozi vodeno se nauči to delati, potem se tudi lahko nauči v teh tehnik, kako sam to lahko izvaja, kako sam lahko vstopi v ta čustva. In potem je tudi pomembno, da človek to sam izvaja, ko je doma sam s sabo ali pa kjerkoli. Enostavno potem, to je postopek, ki traja, da ta čustva se odpravijo. In ko se ta čustva enkrat odpravijo iz telesa, potem vse lažje in lažje postajamo in življenje postaja lepše. In tam, kjer je bila potem prej anksioznost, depresija, tam počasi potem, ko se vse to negativno izplavi, pride mir, pride radost, pride ljubezen. To je en tak lep proces v bistvu, kot ena roža, ki se odpira, ne. In tako sem videl veliko ljudi, kako so kot tisti lokvanj iz tistega blata potem v tisto rožo se razcveteli, ampak tukaj potrebna je vera v proces in potrebno je vztrajati in včasih ljudje po prvi terapiji blazno izboljšanje, po drugi terapiji udari ven vse možno, po tretji, potem rečejo, hipnoza ne deluje, tukaj je izjemno pomembno vztrajati do konca in kdor vztraja, je neizbežno, da je nagrajen na koncu. Tako da, ker vsi vemo, kaj je tisto, kar si želimo, to je ta mir, to je ta radost. Tako da, evo, to je bil video o travmi. Če imate kakšno vprašanje, lahko napišete spodaj na YouTubu, pa bom z veseljem odgovoril na ta vprašanja. Tako da, hvala lepa in lep dan želim vsem.